Predstavniki sindikata v Veoliji so jasni. Urna postavka se mora 4,34 evra povišati na 5,20 evra. Ne moremo drugače kot vztrajati na tem, da imajo delavci pravico, da so 100% plačani za ves čas, ki delajo. Tako smo že povedali večkrat, za 230-250 ur prisotnosti na delu zasluži 600 do 700 evrov je sramota. V Veoliji povišanju plač ostro nasprotujejo. V lanskem letu so namreč zabeležili 2,2 milijona evrov izgube. Tako se jim povišanje urne postavke zdi neracionalno. Na današnjem sestanku pa so sindikati izpostavili tudi zahtevo po ukinitvi časa razpoložljivosti. Which cost our company additionally 1 million, so now they are not talking about hourly rate, they are talking about increasing the salary cost for our company with 40%, which is totally unrealistic. Edina možnost za rešitev nastale situacije se tako vse bolj zdi v arbitraži, torej da bi spor razrešila tretja neodvisna oseba. V času pogajanj smo tudi predlagali arbitražo, oziroma omenili arbitražo, v kateri tudi nismo prišli do zaključkov. Tako naj bi še danes vodstvo Veolije predstavilo nov predlog arbitraže. We will see if they will agree on this arbitrage with the third party and if they can help us. Sindikati imajo očitno dovolj. Ker jim tudi na današnjem sestanku svojih zahtev ni uspelo izpogajati, so 18. maja napovedali stavko.